Zadnjih 7 let sem junior ambasadorka UNICEF-a in v sklopu tega sem postala tudi faca meseca decembra, ko sem v državnem zboru vodila eno sejo, nagovorila poslance in jih v bistvu ozavestila o mentalnem zdravju otrok, ki je zadnje čase kar precej slabo. In mi želimo v bistvu razširiti vest o tem, da bi se več poudarka dali ne samo na fizično, ampak tudi na mentalno zdravje mladih. Živim v hrvaški Istri. Vsako jutro prečkam mejo od Hrvaške in Slovenije v Koper, v osnovni šoli Koper Pier Paolo Vergere v 4. razred. In sem spoznal veliko policajev. Sem se odločil, da z mamo bom napisal eno pismo za zahvalo, da so vsa ta leta nas lepo sprejeli in pač nas pustili v Slovenijo. Ko sem dal risbico, smo šli na hrvaško mejo, smo dali komandirju od policajev risbo in pismo in je bil zelo vesel. In jo je obesil na steno v pisarni. Faca februarja sem postala potem, ko sem se poglobila v problematiko tako imenovanih izbrisanih. Pred 32 leti je bilo namreč skoraj 26.000 ljudi izbrisanih iz registra stalnega prebivalstva Slovenije. Med njimi je tudi Miro Čulibar, ki so ga nekoč poznali kot kralja Ljubljane. Imel je tudi svojo gostilno, potem ko je pa čez noč ostal brez osebne izkaznice, brez doma in brez možnosti zaposlitve in nasploh brez pravic v Sloveniji se preselil v Beograd. Z njim sem se srečala in naredila intervju, ker me je zanimalo, kako je to spremenilo njegovo in številna druga življenja. Vesela sem, da so letos izbrisani dobili svoj spomenik in da se je Slovenija opravičila za kršenje človekovih pravic. Ampak za mnoge zgodbe še vedno ni konec. Nekateri se še vedno borijo za svoj status in odškodnine. To so napisali tudi v zadnjem poročilu Sveta Evrope. Faca meseca sem postal zato, ker me zelo zanima narava. Opisal pa sem prenašanje dvoživk. Dvoživka se prenaša zato, ker del leta preživijo v gozdu, polovica pa na travniku. A vmes med gozdom in travnikom je cesta. Prenašanje dvoživk mi je bilo zelo všeč. Postala sem faca meseca aprila, saj sem v prejšnjem šolskem letu sodelovala v otroškem parlamentu in napisala članek Duševno zdravje mladih. Prvi otroški parlament je potekal v Ljutomeru, naslednji pa v Gornji Radgoni. Moj članek je bil objavljen na spletni strani Časoris in na spletni strani naše šole, Osnovne šole Stročja vas. Matematika me zelo veseli. Z njo sem se začel ljubiteljsko ukvarjati v času covida, nekje tam v drugi polovici 6. razreda. In ko sem prišel do kombinatorike, me je tista najbolj privlekla in sem prišel do Stirlingovih in Lahovih števil. Ko sem raziskoval pač te posplošitve, sem ugotovil, da pri Lahovih številih ena manjka. In potem sem tisto posplošitev razvil, o njej napisal članek, ki ga je potem objavila mednarodna znanstvena revija področja kombinatorike Journal of Integer Sequences iz Kanade. Klavir igram, ker me je oče navdušil na to. Igram že 3 leta. Hodim v glasbeno šolo Koper. Na pamet znam igrati 3 skladbe. Klavir mi je zabavno igrati, ker vse tako lepo gre tekoče. V prostem času se rada ukvarjam z glasbo, saj me to sprošča in pomirja. Zelo rada pojem in igram prečno flavto. V šoli imam najraje naravoslovne predmete. Udeležujem se tudi veliko tekmovanj iz znanja in moj najboljši dosežek je bil, da sem v 8. razredu bila državna prvakinja na tekmovanju iz kemije. Sem slepa z minimalnim ostankom vida. Na levo oko zaznavam le svetlobo, na desno oko pa vidim barve, oblike in obrise stvari.
V mesecu avgustu sem pomagala pri poplavah. To je izgledalo na tak način, da smo prvi dan poplav najprej pomagali v Nazareh, torej v domačem kraju, predvsem sosedom, bližnjim ustanovam. Potem nadaljno pa smo šli tudi na Ljubno in tudi tam naprej pomagali. In voda je ustvarila res ogromne razlike med prej in potem. In najbolj me je bilo strah, da bi ljudi, ki sem jih poznala, izginili in da bi jim bilo kaj hudega. Postal sem časopisova face septembra, ker sem se na mednarodni geografski olimpijadi, ki je potekala v Indoneziji, v mestu Bandung, uvrstil na skupno drugo mesto in s tem osvojil tudi zlato medaljo. Tekmovanje je potekalo nekako v 3 delih. Reševali smo razne izzive, tako teoretične kot praktične. Zraven smo se tudi nekaj pozabavali preko ekskurzij in raznih drugih aktivnosti. Na koncu tekmovanja pa smo se udeležili še izbirne ekskurzije v nekaj okoliških mest. Sem faca meseca oktobra, sem tudi igral v filmu Šepet Betulja. Igral sem glavno vlogo Jana in to je bila moja prva filmska izkušnja. In sem tudi ponosen na to, kar sem naredil in kar sem ustvaril in sem vesel, da je nekaj uspelo. Izbran sem bil za faco meseca novembra zaradi svojega prostovoljskega dela. V tem letu sem bil nagrajen tudi za prostovoljca leta v kategoriji do 19 let, ki ga organizira Mladinski svet Slovenije. In sicer se s prostovoljstvom ukvarjam že od malih nog. Začel sem pri gasilcih. Poleg tega delujem tudi kot tutor na Srednji tehniški šoli Koper. Pred 3 leti smo z eno profesorico v bistvu obudili ta projekt, ker se nam je zdel koristen in zdaj kar dobro zalaufalo.